srednji bližini večji kraj, mesto Slovenske Konjice, kjer imajo pa zelo res zgodbo, kar je ta sta lepo urejeno in veliko ljudi prihaja dol. Določene stvari pa tudi tu damo, pa se recimo, če je kakšna taka družina, bilo starejši, ki ne more zaradi starosti, predvsem pa, ko nima koga, da mu pripravimo, tudi pripeljemo. Tudi ta zadeva je. Drugače pa zelo se trudim in mi je v velikem osebnem interesu, da bi preko molitve ljudi obdarovali. To je ena najbolj zanesljivih, pa tudi najbolj celostnih daritev. Ker druge stvari mi lahko sicer si mislimo, pa dajemo, če smo vredno ne. Tu pa pravzaprav dodaš še tisto, kar mogoče naše oči ne morejo videti, tudi roke začutiti, ampak čuti pa telo kot tako ne. Mi vendar ne moramo biti toliko opošteni do samega sebe, da je resnično človekovega življenja, poleg vidnega aspekta, poleg čutnih zadev, še neizmerno velik. Neizmerno. Mi se včasih pravzaprav preveč ozko gledamo pa tudi sebe, kako tudi človeka, ki ga imamo pred seboj, dojamemo. Človek je eno bitje, ki zelo celostno v polnosti in vse svoje enkratnosti razodeva to svoje dostojanstvo, svoje enkratnosti. Prav to me je presenetilo, ko sem dobil v Vojništvo potih pismo, ko so bile poplave, ko ste z župljani zbrali denar, ga prinesli in s tem ste pravzaprav človek pokaže, da smo kristjani tisto, kar bi morali biti. Ja, mi smo takrat, ko je bilo lani v novembru to strašno dogajanje povezano s poplavami, jaz sem se oglasil pri gospodu župniku iz, mislim, da iz Dupreka, kako se reče, župnije, te malke ne, točno kako je. V glavnem, ga sem popričan, sem rekel, mi smo tu nekako videli in bi radi pomagali. Jaz sem nedeljo znano, potem v sredo, jaz sem tisti denar, mi so res tisti družini, sva se tam dobila pri, na križišču, je še on pri meni presedel v avto, gremo tja, in seveda oni so bili čisto petih, ne. Sem pa videl seveda na lastne oči, dokot je segala voda, kako so se že takrat izsušovali, ne. Prvi dan je še tako tekala voda, drugi dan je že toliko tekla, tudi se lahko tudi tiste stvari, ki so bile uničene, pač dali ven. No, naj še povem, da so bili pred kratkim tu pri nas, so se prišli tudi kot družina osebno zahvaliti, se pravi ata mama, pa hčerka, pa, oziroma sin, mislim, ali je hčerka, pa mož, oziroma žena, in potem še otroci zraven. Je bilo prav lepo doživetje, ne, sem videl stari ata, ne, je kar tak sapo lovil v tem, ko se je nekak predstavil in postavil tukaj pred ljudi in so bili veli izredno, tudi ganjeni, tudi je tudi zaradi tega njegovega občutja sreče in ganjenosti marsikatera oko se orosilo. In opravičeno, ljubezen je včasih tako lepa, da enostavno zajokaš, predvsem jokaš od polnosti tega veselja te sreče. In vsako daje začnemo za sveto mašo, za rožni vence, tako je pa tudi danes bili v župniji Slovenske Konjice, pa bi vas morda vprašal, kakšni so spomini na otroštvo, na pogled takrat, kad ste še bili pri starših otrok, pa zdaj, kjer je moja družina oziroma otroci, so vrženi v eno okolje, ki je dosti težje. Spomini so vedno dragoceni, vedno te učijo in vedno jih na nov način in bolj celostno tudi znaš odkrivati kot eno obdarjenost in podarjenost na poti življenja. In prav te, preko tega čisto kratke besede dar, tudi če nazaj prebereš, je zelo perfektna, ne, rad, kar verjetno vsi nekako čutimo in slutimo kot eno tako lepoto enega odnosa, ki bi ga naj živeli in ki ga živimo. No in prav ob spominjanju na prehojeno pot in na te in podobne zadeve še kako globoko čutim eno obdarovanost. In zdaj, ko sem tako rekoč v neposredni bližini, imam priliko tudi večkrat jo podoživljati, to obdarovanost. In če sem enkrat obdarovan, lahko postaneš dar za druge. In v tem smislu tudi jemljem prehojeno pot in v tem smislu tudi želim nadaljevati oziroma živeti. Ob tej priložnosti, preden se poslovimo, prinašam pozdrave naših gledalcev.
podaje Podpoti in so vam zelo hvaležni za vse misli, ki ste jih podelili, tudi tiste, ki so ostali na krščanskem strežniku RKC, morda bi v tej priložnosti položili kaj na srce. Kaj drugega, kakor to, kar nam Gospod znova in znova razkriva in razodeva? Namreč, da smo v življenju resnično obdarjeni in to, kar si, si pravzaprav znotraj te zgodbe daril v polnosti tisto, kar si. Verjetno je potrebno tudi marsikatero trpljenje, bolezen, da začutiš lepoto zdravja. Mogoče je ravno rušenje ali pa izničenje zgodbe daru velikokrat ena istočnica, tudi po svoje, čeprav je malo narekovaje rečeno in tudi z neko težavo to človek reče, ampak v resnici je tako, je to eno izhodišče, da začneš tudi življenje imati kot dar. In se res želim, da bi to zgodbo daru še bolj prevzeli kot svojo osebno zgodbo. Da bi jo nenehoma doživljali kot resničnost, realnost in polnost svojega življenja. In če bo tako, potem bo tudi križ lažji. Potem bo tudi bolečina prej ali slej preraščena oziroma prepojena z njegovo milostjo, bo postala blagoslov. Ali kako imamo tako rekoč povzetek tega narejenega, uresničenega in tudi nekje položeno v naše življenje veliki petek. Kako je ta Božja milost prepojila z svojo močjo in iz tega logično raste velika noč oziroma veliko nočno jutro, slava in lepota vstajenja. In prav zato se želim, da bi dopustili, da nas ta luč presije, obenem pa, da bi s tem sodelovali, ne? Ker ti recimo, če dobiš en biser, pa ga nekje tam postiš, pa ga pozdraviš na njega, ne, pa nima več nobenega, tako rekoč, žara in tudi nagovora zate. Moče ga bo donašal enkrat, ampak zakaj ga ne bi mi na način miru roka nanegovali, ga stalno na svoj način, tudi na nov način odpirali v lepoti sijaja, ki ga ima. In res ne bo vstopanje v skrivnost daru, pravzaprav vstopanje v eno srečno, na lepo in zdravo življenje. Obljubim pa, kako se tudi tam sam prosim za molitev, ker ta je pa nekak najbolj zamisljiva pot, da zgodbo daru dojamemo in jo tudi živimo. In ne nazadnje tudi v Gospodovi molitvi, ki je na svoj način povzetek zgodbe naše vere, najprej povzignemo oči, kako tudi sta narava dela. Od živali, preko rastlin, vse gleda k višku, vse gleda k višku. In to je nekak najbolj naravno dogajanje človeka. Od otrok naprej, vsa gleda k višku, vsa gleda svetlova in luč. In potem, ko jo zagleda, ne more drugače, kako da te svetlovi gleda okrog. In to je drugi del Gospodove molitve. Daj nam danes na vsakdanji kruh. Potem, da ne bile skušnjave premočne. In molitev je tista, ki nas pravzaprav v tej zgodbi združuje, povezuje in omogoča, da jo tudi moramo živeti. Pa ne samo tukaj, ker se bo življenje prej ali slej izteklo, mogoče meni prvemu, ampak predvsem pri njem večni slavi. Pa se dobro, pa lepo zdravo.